Torej, dober dan. Najprej bi vam rad povedal, kje sem. Sem v Gameljnah, pri ruski dači. Namreč danes je prav poseben dan, ker je prva delovna sobota kavarne Ruska dača. Zdaj bi pa jaz predstavil moj lik Franca Petriča, ki je bil prvi lastnik te ruske dače in ki se tudi pojavlja v zgodbi ruske dače. In vam bo on povedal vse, kaj se dogaja. Pozdravljeni, sem Franc Petrič. Predstavljamo se rahlo v čas pred prvo svetovno vojno. In danes otvarjamo to rusko dačo kavarna in napovedujemo tudi različne dogodke, ki se bodo v sklopu tega dogajali. Namreč, danes je cel dan, so na obisku razne pevke in tudi nekakšni špilavci, bi rekel temu, igravci. En je tudi Jernej, potem je tudi en Bergantov poba, potem bojo Alenka Godec, Manca Izmajlova bo tudi prišla in še marsikedo bo prišel tudi na obisk k nam. No, tukaj bo pa tudi gledališče. Namreč, ne samo glasba, tudi gledališče se bo šlo, tako da, vabljeni ste že danes na 24. junija na Alenko Godec koncert in 11. 7. na predstavo Roka tako, Roka tako, Jerneja Kuntnerja. Torej, zaenkrat je to. Pridite danes čez cel dan, ste vabljeni in srečali boste mnogo znanih ljudi. Hvala. Kako pa lahko pridemo? Še to... Kako pridete do Gameljn? Samo rečete kota Šmarna gora, Rešica in takole notri so Gameljne. Čisto ob Gameljščici je naša vila Ruska dača. Vozi tudi avtobus, to je zdaj najnovejša pridobitev, ampak lahko pa pridete tudi z bicikli, peš ali pa s trolejbusom ali z avtom. Kakorkoli, najdite Gameljne, kota Gameljne. Samo to bom rekel. Hvala. Hvala lepa. Hvala.